Okoli 220 delavcev v mariborskem Saniteku nadaljuje v sredo začeto stavko, pridružilo pa naj bi se jim tudi nekaj delavcev programa Armal in storitve. Tako naj bi skupno stavkalo okoli 250 ljudi. Od vodstva zahtevajo izplačilo izostale plače in razjasnitev usode podjetja. Medtem, ko jim je direktor Šlamberger prvotno še obljubil izplačilo izostale plače do konca tega tedna, zdaj pravi, da to ni mogoče. Po njegovem pa se proizvodnja lahko nadaljuje v zelo zmanjšanem obsegu. Tu pa že ljudje brez plače, brez minimalnih plač, ki so že na robu socialnega obupa, in ti ljudje so tudi ponekod partneri, tu delajo in si zamislite, kako ti ljudje živijo. Danes so bile okoli mene veliko delavk, ki imajo kredite. Si zamislite, te kredite pri minimalnih plačah, in nekako bomo poskušali preko našega sindikata SKEJ apelirati na banke, da jim nekako predstavijo te kredite. Tu so elektrika, tu so plini, ki se že sklapljajo, kar praktično groza. Danes so 2 uri opozorilno stavkali tudi delavci AHA Mure, saj niso dobili niti delnega izplačila marčne plače. Vodstvo družbe jim sicer izplačilo dela plač obljublja do petka, preostanek pa do konca prihodnjega tedna, ko bo znana tudi odločitev bank glede odobritve novega kredita. Če akontacija do petka ne bo izplačana, bo stavkovni odbor za 6. maj napovedal celodnevno opozorilno stavko. Po dobrih 2 tednih pogajanj, predvsem o reševanju stavkovnih zahtev, so predstavniki vlade in sindikatov javnega sektorja znova sedli za pogajalsko mizo. Dogovoriti se morajo, kako pri masi plač privarčevati 158 milijonov evrov. Danes naj bi se začeli pogovarjati o konkretnih varčevalnih ukrepih. Sindikati zavračajo vladni predlog, proti predloga pa predvidoma naj ne bi podali. Tako bo vladna stran najverjetneje predstavila približevalni predlog. Predsednica vlade Alenka Bratušek je za nocoj sklicala sestanek s predsedniki parlamentarnih strank, vodji poslanskih skupin ter poslancev narodnih skupnosti, ki jim bo predstavila simulacijo učinkov fiskalnega pravila. Bratuškovi se zdi zdajšnji predlog, po katerem bi se fiskalno pravilo in izvedbeni zakon prvič uporabila za pripravo proračuna za leto 2015, preveč optimističen. Eden glavnih pomislekov je, ali poslabšene makroekonomske okoliščine dovoljujejo uveljavitev fiskalnega pravila že z letom 2015 oziroma ali je treba datum njegove uveljavitve preložiti. Seznam tistih, ki naj bi po nizkih cenah ali celo brezplačno leteli z Adrio Airways, je zelo dolg. Časopis Dnevnik je objavil imena nekaterih politikov, diplomatov in gospodarstvenikov, ki so bili domnevno deležni ugodnosti Adrije. Tako naj bi zasebno ceneje leteli Gregor Virant, nekdanji evropski poslanec Miha Brejc, veleposlanik iz Stokjarc, predsednik uprave zavarovalnice Triglav Matjaž Rakovec in Max Tajnikar, nekdanji predsednik upravnega odbora Adrije. Tajnikar je tudi edini, ki je potrdil, da je dobil ugodnejšo vozovnico, vendar zagotovil, da jo je dobil v skladu s pravilnikom. Na okrožnem sodišču v Mariboru je potekal predobravnavni narok zaradi domnevnega oškodovanja podjetja Impol Slovenske Bistrice. Zlorabe položaja ali pravico obtoženi predsednik uprave Impola Jernej Čokol ter član uprave Vladimir Leskovar in njegova družba Upimol 2000. Po neuradnih podatkih naj bi se obtožnica nanašala na oškodovanje v višini dobrega 1 milijona evrov. Po letu in pol bomo v Sloveniji danes lahko znova opazovali delni lunin mrk. Najlepše bo viden na območju Indijskega oceana, v večjem delu Afrike in v Srednji Aziji. Vrhunec delnega mrka pri nas bo med 21. uro in 54 minut ter 22. uro in 7 minut. Lunin mrk je naravni pojav, pri katerem so Sonce, Zemlja in Luna v isti črti, zaradi česar se Luna znajde v Zemljini senci. Luna bi sicer morala tedaj postati nevidna, vendar se to ne zgodi, saj vseeno doseže nekaj sončnih žarkov in se zato obarva rdeče. Ob jasnem vremenu bosta astronomsko društvo Orion in oddelek za geografijo Mariborske filozofske fakultete pripravila javno opazovanje delnega mrka. Potekalo bo na ploščadi pred filozofsko fakulteto. Jutri bo pretežno jasno, popoldne pa se bo od zahoda počasi pooblačilo. Pihal bo zmeren jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 10, najvišje dnevne od 22 do 28 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo v zahodni in deloma v srednji Sloveniji pretežno oblačno z občasnimi padavinami, deloma plohami. Drugod bo delno jasno in po večini suho. Pihal bo jugozahodni veter. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Košaki so dokazali, v goveji salami ni svinjskega mesa. Kako popraviti nastalo škodo? V Mariboru se ob naraščanju števila brezposelnih sprašujejo, kako oživiti gospodarstvo.
Bili smo na igrah otrok in mladostnikov z lažjo in zmerno motnjo v duševnem razvoju ter gibalno oviranih otrok. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18. uri.